Spoštovani gostitelj, magister Bojan Kekec, svetnik Državnega sveta Republike Slovenije, spoštovani predavatelji, pričevalci, predstavniki medijev, spoštovani vsi prisotni na današnjem znanstvenem posvetu z naslovom Leto 1945, 70 let potem. 70 let je kratka doba za zgodovino, pa vendar dovolj dolga za človeka, da v tem času izmeri daljo in nebeško stran, da občuti vzpone in padce, ki zaznamujejo njega in generacije za njim. Današnji posvet se bo ozrl na leto 45 iz 70-letne perspektive. Ostril bo pogled na prelomne dogodke v slovenski zgodovini, ki še vedno iščejo odgovore na številna vprašanja in na mesto človeka v tem času in prostoru, ki se je posameznika dotaknil mnogo globlje, kot je znano in priznano v slovenski javnosti. Posvet smo razdelili na dopoldanski in popoldanski del s krajšimi odmori in razpravo ob zaključku vsakega dela. Danes predstavljeni prispevki bodo objavljeni v posebnem zborniku. Prvi panel, ki ga bo vodila dr. Mateja Čoh-Kladnik, bo predstavil dilemo med vprašanjem, ali je bilo leto 45 leto osvoboditve ali nadaljevanje totalitarizma, konec vojne ali zmaga, enotna vojna ali niz spopadov. Drugi panel, prav tako pod vodstvom dr. Mateja Čoh-Kladnik, bo osvetlil dogajanje ob analizi konkretnih dogodkov iz zgodovine, od Jalske konference do uničenja nemške manjšine na Slovenskem, zgodbe obveščevalca Jožeta Golca in primerjave državljanskih vojn v rimski zgodovini z letom 1945. Tretji panel, ki ga bo moderiral magister Renato Podbersič, bo prevetril nekatere do sedaj storjene korake slovenskega družbenega prostora na poti do narodne sprave in spregovoril o psihičnih posledicah druge svetovne vojne in zdravljenju le-teh. Smo zadnja generacija, ki lahko neposredno prisluhne pretresljivim zgodbam ljudi, ki so vojni in povojni čas občutili in doživeli na svoji koži. Ob poslušanju le-teh človek nemalokrat ostane brez besed, ker so pripovedi tako kruto resnične, ker še vedno bolijo. Njihovo poslanstvo je odigralo neprecenljivo nalogo. Ohraniti resnico med navadnimi, preprostimi ljudmi, v družinah, v časih, ko se o resnici še ni smelo javno govoriti. Njim smo dolžni posebno spoštovanje in zahvalo, za zvestobo, vztrajnost in pogum, da so zdržali. V zadnjem panelu se bo z gospo Dragico Gudrun Podmilšak, Jožetom Pavličem, Jankom Mačkom in Justinom Stanovnikom pogovarjala dr. Tamara Griser-Pečar. Na vaši levi je danes razstavljenih nekaj fotografij, ki so nastale v maju in juniju 1945, ko se je zgodil slovenski eksodus. O njej je avtor postavitve Tamino Petelinšek zapisal. Umik civilistov ter pripadnikov domobranske oziroma slovenske narodne vojske je kot udeleženec ujel v objektiv ljubljanski obrtni fotograf Marjan Kocmur. Z optimizmom, da se kmalu vrne, se je zavedno poslovil od svojih bližnjih ter z očetom odkolesaril čez Ljubelj. Težko si je predstavljati življenjsko odločitev, ko je bilo treba v trenutku zapustiti domačo hišo, prijatelje, celotno genezo in se v obrambo zateči k tujcu, nekam daleč izven meja. Težko si je predstavljati občutek slovesa od domačega ognjišča, jablane, matere. Čeprav ne za dolgo. In občutek, ko izveš, da vendarle zavedno. Kakor lahko beremo v številnih dnevniških zapisih, so se ljudje na pot odpravili s kolesi, z vprego, s konji, mnogi pa tudi peš. Celo z vlakom ter premožnejši z avtomobili, dokler je šlo.
Poznamo zgodbe vlakovnih kompozicij z ranjenci, poznamo njih usode. Z ohranjenimi fotografijami spoznavamo človeško plat zgodbe, ki jo pogosto prekriva emulzija političnega posploševanja. Podobe kar žarijo v želji po branju ter odkrivanju ljudi, mnoge tudi osebno, s pomočjo zapisov fotografa ter še živečih prič te 30-kilometrske karavane. Ta je okoli 13. maja prispela prek Borovalskega mostu v Vetrin in se utaborila v neurejenem azilnem taborišču sredi obdelanih polj. Sveto zaupanje Angležem pa se je v dveh tednih izjalovilo v spoznanju brutalne zmote. Fotograf Marjan Kocmur zaradi epilepsije nikoli ni bil član vojaških formacij. Po pričevanjih pa je pogosto fotografiral slovensko legijo, stražarje ter dogajanje okoli domobranske vojske. Njegova gibljiva podoba se je ohranila na filmskem traku proti komunističnega shoda poleti 1944 v Ljubljani, kjer je bil akreditiran kot uradni fotograf. Med vojno je pogosto spremljal škofa Gregorija Rožmana. V Ljubljani in v Škofji Loki je imel 3 fotoateljeje. Kljub širokemu spektru delovanja pa je zaradi neustreznosti in emigracije ostal neznan v zgodovini slovenske fotografije. Tudi zato je prišlo do izvedbe fotomonografije Umik čez Ljubelj maj 45 skozi objektiv Marjana Kocmurja. Z izidom knjige, ki bo izšla kmalu, se ujete podobe podajajo v javnost, avtorja pa umeščajo tja, kamor spada, med ljudi in med ugledne slovenske fotoreporterje. V odmoru vabljeni k ogledu razstave. Posebej lepo pozdravljam organizatorje današnjega posveta in jih vabim k besedi. Najprej gostitelja, svetnika Državnega sveta Republike Slovenije magistra Bojana Kekca, za njim predstavnika Zbora za republiko dr. Vaska Simonitija, predsednika Nove slovenske zaveze Petra Sušnika in podpredsednika slovenskih katoliških izobražencev dr. Aleša Maura. V uvodnem nagovoru pa vam bo spregovorila direktorica študijskega centra za narodno spravo dr. Andreja Valič-Zver. Želim vam vsebinsko in duhovno bogato poslušanje in vabim k besedi pravkar imenovane. Izvolite. Spoštovane udeleženke, spoštovani udeleženci današnjega posveta, spoštovani predavatelji, akademiki, spoštovani gostje. Dovolite mi, da vas kot državni svetnik in eden od soorganizatorjev prav lepo pozdravim v dvorani Državnega sveta. Menim, da je to primerno mesto, da se o taki temi spregovori, saj je Državni svet v našem političnem sistemu neka povezava, ki združuje politiko, civilno družbo, nevladne organizacije, interesne skupine in pa tudi lokalno samoupravo. Sam sicer pripadam generaciji, ki je verjetno v tem zgodovinskem delu slovenske osamosvojitve, saj v operativnem delu odigrala izredno pomembno vlogo, pa vendar je imela tudi ta naša generacija kar nekaj težav pri realnem razumevanju zgodovine, predvsem v tem delu med in po drugi svetovni vojni. Saj so se v tem delu zapisov v naših učbenikih, ki smo se jih učili v osnovni in srednji šoli, zadeve predvsej razlikovale od tistih stvari, ki smo jih slišali od starih staršev, sorodnikov, znancev, ki so se v tistem času upali sploh spregovoriti o tem. Da nekaj ni v redu, seveda so nam podkrepile v kasnejših, mogoče prvih srednješolskih letih, tudi poslušanje tujih radijskih postaj, kot je bil takrat BBC London, slovenska oddaja Radio Glas Amerike, ki je o določenih aktualnih političnih temah in tudi temah po pretekle zgodovine poročal nekoliko drugače. No, ravno zato je trajalo kar nekaj časa, da smo si lahko izoblikovali pravilno sliko takratnega obdobja. Pa vendar zadeve še do danes niso popolnoma razčiščene, vse to po moji oceni nekako onemogoča normalen razvoj naše družbe in države,
Še posebej pomembno se mi pa zdi, da se po nepotrebnem to breme prenaša na naslednje generacije. Edina logična, bi rekel, posledica oziroma edina normalna zadeva je, da se te stvari, ki so nekako traumatično zaznamovale to obdobje in slovensko zgodovino, realno in pravilno zapišejo, da se naredi resnična sprava in da se omogoči normalen razvoj Slovenije, seveda tudi, bi rekel, naslednji generaciji. Hvala lepa vsem za današnjo udeležbo, želim uspešno delo in se veselim današnjih prispevkov in razprave. Še enkrat hvala. Spoštovani, v imenu Zbora za republiko vas prav lepo pozdravljam in bi nekaj pač povedal v tej priložnosti. Torej, ob 70-letnici konca druge svetovne vojne je bilo vsekakor že marsikaj izrečenega po celi Evropi. Pri nas je bil konec te svetovne morije obeležen v polemičnih in tudi spravljivih tonih. Konec vojne je za del prebivalstva pomenil veliko olajšanje, veselje in obet za novo priložnost s postavitvijo novega družbenega sistema, ki nas je zamejil vzhodno od železne zavese v prostor politične in osebne nesvobode. Za drugi del prebivalstva pa je konec vojne pomenil izginotje, beg ali pogreznjenje v molk in trajno negotovost. Vojna je strašna stvar in v bistvu nikomor ne prizanese. Še zlasti, če se po njenem koncu nadaljuje v specifični obliki ločevanje ljudi, zamolčevanjem, skrivanjem, grožnami, kaznovanjem in enostranskim poveličevanjem preteklosti, ki je zgolj poveličevanje vsakokratne ene in iste oblastne sedanjosti. Na eni strani desetletja potlačena in ponižena pravica do javnega žalovanja, na drugi strani dovoljen javni spomin kot oblastno zagledanja samega v sebe. Slovenci si nikoli prej v zgodovini niso med seboj povzročili toliko zla kot v času druge svetovne vojne in po njej v času nedemokratičnega režima. Desetletja je šlo, v mnogo čem pa še gre, za shrbtom obrnjeno hojo v prihodnost. Tak družbeni ustroj se je pred 25 leti zrušil sam vase z razpadom predmoderne državne tvorbe na tak način, kot se je začel, strahovito vojno. Čas po letu 1990, ko smo dobili svojo državo, je pokazal, da nas je obdobje po koncu druge svetovne vojne strahovito poškodovalo. V družbeno spremenjenih okvirih so ostali v duhovni posodi naše stvarnosti v veliki meri nekdanji miselni vzorci povsem nespremenjeni. To pa pomeni, da se preteklost ni umestila v polje našega skupnega, kolektivnega spomina kot zgodovina, kot skupna dediščina, ampak je ostala preteklost kot naša sedanjost. Obrnimo se v prihodnost, pogosto sklišimo. To, da odkje naj se obrnemo v prihodnost, če živimo podaljšano preteklost in ne vemo oziroma se ne moramo odločiti, kje se začne sedanjost in kje naša skupna zgodovina. Kako je mogoče, da se sodstvo, ki se skriva za besede neodvisnosti in samostojnosti, uporablja na enak način kot v prejšnjem režimu zavestno zlorabo prava v politične namene? Kako je mogoče, da lahko vodja tožilstva človek, ki je kršil zakone? Kako je mogoče, da je sodstvo zavestnim nespoštovanjem zakonitosti na vsej vertikali od najnižje stopne do najvišje lahko zlorabljalo pravo za politične obračune? Kako je mogoče, da te institucije, ki predstavljajo simbole moči neke države, vodi človek, ki svojim samovoljnim delovanjem kaže, kakšna je v praksi moč simbolov? Kako je mogoče, da v proslavi 70-letnica konca druge svetovne vojne zlorablja aktualna oblast celo otroke in jih šemi v simbolna oblačila, ki nosijo ljudem pomembno in grozljivo sporočilo? Nikjer v zahodni Evropi v proslavah 70-letnice ni bilo videti ideološka potikanja, klice po sovraštvu, ločevanju, maščevanju, razrednem in nacionalnem sovraštvu. Kako je mogoče, da je pri nas še vedno govor o spravi,
pa v želje po neki hibridni in vsiljivi postavitvi spravnega spomenika, a hkrati čakajo v nekem rovu v plastičnih gajbah kosti nepokopanih ljudi, pobitih iz maščevanja in sovraštva, ter zato, da se lahko mirno vzpostavil nepravični družbeni sistem. Kako je mogoče, da je bil sprejet zakon o arhivih pod pretvezo strokovnosti, ko je povsem jasno, da je stvar odprtja in zaprtja arhivov in s tem arhivskega zakona prvenstveno politično vprašanje. Vse to in še marsikaj je možno v naši državi zato, ker ne ločimo zgodovine od preteklosti, preteklosti od sedanjosti in sedanjosti od prihodnosti. K temu potrebnemu preobratu lahko pomembno prispeva tudi zgodovino pisje, in tudi ne morem spregledati, da v marsičem že tudi je v zadnjih 30 letih. A hkrati je vsak tak simpozij, vsaka razprava in knjiga o času in sistemu naše podaljšane preteklosti, ki še vedno seveda ne more postati zgodovina, izredno pomemben. In pri tem je treba ustrajati. V imenu Zbora za republiko vam želim uspešno delo, uspešno predstavitev vaših spoznanj in vaših ugotovitev. Hvala lepa. Za društvo Nova slovenska zaveza je današnji posvet ne samo simbolično pomemben, simbolično zaradi tega, ker se končno zbiramo v središču države in v njegovi najpomembnejši inštituciji, v državnem zboru oziroma v državnem svetu, ki je po ustavi dokaj izenačen v postopku zakonodajnega sprejemanja in s tem lahko tudi vpliva na tisto, kar pravzaprav država potrebuje v smislu normativnega urejanja naše sedanjosti zaradi dediščine naše preteklosti. Pomemben je tudi današnji dogodek iz vsebinskega vidika. Gre namreč za to, da mi v društvu tistih, ki so preživeli in dali grozote leta 45 in kasneje skos na lastni koži, ugotavljamo, da seveda zgodovina po stereotipnih principih, kakor jo spoznavajo današnji otroci, kakor smo jo spoznavali tudi mi, enostavno ne more več držati. Očitki o revizionizmu ne pridejo v poštev in zato smo toliko bolj veseli, da danes nastopajo izobraženci, da nastopajo ljudje z akademsko priznanimi nazivi, ki bodo na ta način pripomogli, da slovenska zgodovinska stroka dejansko postane znanost, ki bo sama sebe revidirala, ki bo sama sebe kritično presojala in na ta način tudi vzpostavila nova dognanja v svojem učenju. Na ta način bomo lahko ponosni na to stroko, ne pa, da se bomo vedno znova zagovarjali, zakaj je naš pogled na zgodovino drugačen od tistega, ki je stereotipno predstavljen in zahtevan, da se ga priznava kot edino zveličavnega. Zgodovina in vsaka druga stroka je dolžna sama sebe vedno znova spraševati ali pričuje za resnico. Ko bomo vsi na jasnem, da objektivnost prinaša resnico, ne pa razlage, takrat se bomo lahko skupaj spravili in takrat tudi enotno gledali v našo skupno prihodnost. Zato hvala vsem, ki ste se udeležili v bilu, da se boste udeležili tudi v razpravi, da boste podali svoja videnja, akademsko podkrepljena, vredna zbornika, vredna tega prostora in na ta način ponesli v slovenski prostor nov zagon za boljšo stroko, za lepšo prihodnost. Hvala lepa. Spoštovani zbrani, v veliko čast mi je, da vas lahko pozdravim v imenu Društva slovenskih katoliških izobražencev, čeprav gre pri tem deloma za konflikt interesov, ker bom tudi sam nekaj pomodroval kasneje v okviru simpozija. Leto 1945 ni pomembna prelomnica, morda bistvena prelomnica samo za slovensko družbo in slovenski prostor v celoti, ampak je najodmevnejša še danes prelomnica za slovensko katoliško skupnost. Popolna zmaga revolucionarnih sil ob koncu druge svetovne vojne je namreč pomenila izganjanje krščanskih vsebin iz javnega prostora,
kakršno je bilo celo na socialističnem vzhodu Evrope, zunaj Albanije in sovjetskega prostora, zelo redko. Katoliška skupnost se je torej znašla v popolnoma novih okoliščinah, kar še zlasti morda velja za njeno vodstvo, ki je bilo vse od časa katoliške obnove in protireformacije navajeno precej tesne naslonitve na državno oblast. Zato je naloga katoliške skupnosti v Sloveniji in je gotovo tudi naloga našega društva, da si zastavlja vprašanja o preteklosti in skuša nanja poiskati tudi odgovore. Veliko teh vprašanj morda ni bilo še niti zastavljenih. Vprašanje, v kolikšni meri je grozljiv državljanski spopad med drugo svetovno vojno z epilogom po njej, tudi posledica razkola v katoliški skupnosti sami. Pa tudi vprašanje, ali je bil odziv katoliške skupnosti na nove razmere po drugi svetovni vojni vselej ustrezen. Slovenski katoliški izobraženci si prizadevamo, da bi si drznili pogledati v tolmun teh vprašanj, ne tiščali glave v pesek in se ne sklicevali na maksimo, ki jo pogosto slišimo, da je potreben pogled v prihodnost. Kajti zavedamo se, da je najboljša pot k temu, da bomo preteklost vedno ponavljali, če se z njo ne bomo soočili. In zaradi tega je današnji simpozij pomemben kamenček v mozaiku gledanja v tolmun te preteklosti in zaradi tega smo ponosni, da smo njegovi soorganizatorji. Spoštovani visoki gostje, spoštovane gospe, gospodje, dragi prijatelji. Lepo vas pozdravljam na znanstvenem posvetu ob 70. obletnici konca druge svetovne vojne. Nasilno in zapleteno dogajanje med letoma 1941 in 1945 je pustilo težke rane. Pričakovanja ljudi, da bo ob koncu vojne nastopila tudi tako imenovana osvoboditev, se niso izpolnila. Ne tako daleč nazaj so številni pisci pojem osvoboditev uporabljali nekritično. Danes pod tem pojmom ne razumemo samo osvoboditve izpod tujega jarma, ampak tudi odpravo sistema, ki oblast izvaja z nasiljem. Zgodovinarka, kolegica dr. Tamara Griser-Pečar je že pred dvema desetletjema opozorila, da prava osvoboditev ne pomeni, citiram, da je neko zlo odstranjeno, ampak da je novi sistem resnično svoboden. Konec citata. To pa se zgodi, ko novi državni sistem prinese tudi dejansko svobodo. O takšni svobodi lahko govorimo, ko so izpolnjeni nekateri osnovni pogoji, ki zagotavljajo spoštovanje temeljnih človekovih pravic in svoboščin. Kot na primer svobodne in tajne volitve, dosledna ločitev oblasti na zakonodajno, izvršno in sodno, ter svoboda mišljenja oziroma govora, kar pomeni tudi večstrankarski sistem. Resnična osvoboditev bi torej bila, če bi povojna oblast temeljila na demokratičnih vrednotah ter spoštovala temeljne človekove pravice in svoboščine. V nasprotju z evropskimi demokratičnimi državami, kjer je bila temeljna pridobitev protinacističnega odpora, zlom totalitarnega sistema in vzpostavitev svobodnega demokratičnega reda, je bila temeljna pridobitev tako imenovanega narodno-osvobodilnega oziroma partizanskega odporniškega gibanja, tako imenovana enotna ljudska oblast, ki jo je komunistična partija po koncu vojne ščitila z vsemi sredstvi.
Poraz fašističnega in nacističnega sistema leta 1945 v Sloveniji ni prinesel osvoboditve in tudi ni končal nasilja nad ljudmi. Nasilno je kršil in poteptal temeljne človekove pravice in svoboščine, ki so bile v Sloveniji znane že dolgo pred drugo svetovno vojno. Tako je bilo tudi v mednarodnem prostoru. Naj omenim samo na primer posebno deklaracijo o štirih svoboščinah, ki jo je januarja 1940 objavil tedanji ameriški predsednik Roosevelt. Med njimi je tudi pravica do tega, da živimo brez strahu. Tako se je v času druge svetovne vojne z mednarodnimi dokumenti gradil katalog človekovih pravic, ki je bil podlaga za dokončno vsebino splošne deklaracije o človekovih pravicah Združenih narodov iz leta 1948. Z revolucijo, ki jo je izvajala komunistična partija med vojno, je po njenem koncu nasilno prevzela oblast. Z različnimi ukrepi je takoj posegla na vsa področja družbenega življenja, političnega, kulturnega, verskega, gospodarskega in tako dalje. Nasilje iz časa druge svetovne vojne se je nadaljevalo tudi po njej. Citiram dr. Grisarjevo. Komunistični sistem je prevzel nacional-socialistično zapuščino. Zapori so ostali isti, le stanovalci so se zamenjali. Konec citata. Dr. Ljubo Sirc je pred 20 leti takole opisal tedanjo situacijo. Citiram. Če OZNA prevzame oblast od gestapa, s tem še ne nastane svoboda. Razlika je le v tem, da odslej Slovence začnejo preganjati in pobijati Slovenci namesto Nemcev. Konec citata. Partija je torej z vso silo nastopila proti dejanskim in domnevnim nasprotnikom. Zgodili so se izvensodni množični umori vrnjenih domobrancev in civilistov, montirani in politični kazenski sodni procesi, nasilni odvzemi premoženja, agrarna reforma, nacionalizacije, zaplembe. Obstajala so koncentracijska in delovna taborišča, komunistična oblast je izganjala prebivalce iz kraja bivanja, omejevala je versko svobodo in preganjala verske skupnosti. Pri izvajanju teh represivnih ukrepov se je partija opirala na tajno politično policijo OZNO oziroma UDBO. Ta je široko zasnovano in številčno mrežo agentov in sodelavcev oziroma tistih, ki jih je pridobila za sodelovanje, najprej omogočila partiji monopoliziranje oblasti in to oblast potem tudi ohranjati. Spoštovani, po 70 letih od konca druge svetovne vojne, ki je tako usodno zaznamovala slovenski prostor, ter ostala odmevna in živo prisotna do današnjih dni, torej ugotavljamo, da travmatične posledice totalitarne preteklosti, ki so zaznamovale generacije, občutimo še danes. Zato se z vsem spoštovanjem spominjamo številnih žrtev totalitarnih sistemov. Tudi s takšnimi dogodki, kot je današnji posvet, ki pripomorejo k temu, da žrtve niso in ne bodo pozabljene. Treba si je prizadevati in to nenehno, da se časi, ki so povzročili toliko gorja slovenskemu narodu, ne bi nikoli več ponovili. Zato želim poudariti, da je delo študijskega centra za narodno spravo, ki se ukvarja z raziskovanjem, zbiranjem in dokumentiranjem različnega arhivskega in drugega gradiva z področja polpretekle slovenske zgodovine, z področja kršenja temeljnih človekovih pravic in svoboščin ter različnih oblik nasilja vseh treh totalitarnih sistemov na Slovenskem v 20. stoletju tako pomembno. Posebno pozornost posvečamo prav času druge svetovne vojne. In to obdobje obravnavamo po posameznih slovenskih pokrajinah. Zbiramo dokumente, zbiramo pričevanja žrtev medvojnega in povojnega revolucionarnega nasilja in žrtev drugih totalitarnih sistemov. Mnoga pričevanja pripravimo za predvajanje v oddaji Moja zgodba, Radija Ognjišče. Na simpozijih, okroglih mizah, predavanjih po vsej Sloveniji in izven Slovenije predstavljamo naše strokovno in znanstveno raziskovalno delo širši javnosti. Naj omenim samo enega izmed številnih znanstvenih posvetov, ki je bil v začetku marca letošnjega leta
In sicer sodelavci študijskega centra verjamemo, da je potrebno govoriti tudi o vzrokih, ne samo o posledicah, zato smo obravnavali čas med letom 41 in 43. Omenila bi rada tudi peticijo, ki smo jo leta 2010 pripravili in naslovili na slovensko in angleško vlado, peticijo, ki jo je podpisalo skoraj 2000 ljudi z vsega sveta in ki poziva k ustanovitvi raziskovalne komisije znanstvenikov, ki bi ovrednotili in raziskali eksodus Slovencev maja leta 1945. Do sedaj smo v dobrih 6 letih delovanja izdali 18 publikacij, med katerimi so zelo odmevni zborniki iz različnih posvetov. Dejavni smo tudi v širšem evropskem in svetovnem prostoru. Vse od začetkov ustanavljanja platforme evropskega spomina in vesti, ki temelji na resoluciji Evropskega parlamenta iz leta 2009 in ki danes povezuje že več kot 50 institucij in nevladnih organizacij iz 16 držav. Slovenci smo v 20. stoletju doživeli strahote 3 totalitarnih režimov. Prizadela so nas najhujša kršenja človekovih pravic in zločini zoper človečnost. Kot vemo, so bili zločini prvih 2 totalitarizmov, torej fašizma in nacionalnega socializma, prepoznani za zločine. Slovenska družba in država sta jih kot take tudi obravnavala in obsodila. Zločini komunizma pa so bili vse do osamosvojitve pravzaprav nekakšna javna tajna, ostajali so tabu, razen redkih izjem se o njih ni smelo javno govoriti. In tudi trpljenje ljudi je ostajalo za zidovi molka. Po osamosvojitvi se je zdelo, da se ti zidovi podirajo, ampak 25 let po spravni slovesnosti v Kočevskem rogu je povsem jasno, da bodo potrebni še mnogi konkretni koraki slovenske družbe na poti k spravi. Predpogoj zanjo pa je delovanje pravne države, ki mora ljudem zagotoviti pravico do zakonitosti, pravico vedeti, pravico do poprave krivic in uresničevanje teh pravic je povezano z dostopom do arhivov, dokumentacije, raziskovanjem, objavljanjem ter z vključitvijo tako imenovanih temnih strani meseca v učne in študijske načrte. Pravna država mora zagotoviti pravico do poprave krivic, kar je mogoče doseči z rehabilitacijo, kompenzacijo, restitucijo, tudi s spomeniki, s javnimi opravičili, s komemoracijo in tako naprej in ne z delitvijo državljanov na prvorazredne in drugorazredne. Zagotovljena mora biti tudi pravica do zakonitosti in pravičnosti in enakosti pred zakonom, ki se lahko doseže v sodnih postopkih. Vse to so nujni procesi in ukrepi, s katerimi se lahko doseže ključni cilj, povezan s prihodnostjo, kot smo danes že slišali. To pa je onemogočenje reprize hudodelstev, reprize genocida, reprize zločinov proti človečnosti. Država mora zagotoviti okoliščine, da se preteklost ne ponovi. Poleg pravne države se morajo v te procese vključiti različne področne politike na socialnem, na vzgojno-izobraževalnem področju, na področju prava in še druge. Vzgoja za demokracijo, oblikovanje strpnejšega in spravljivejšega političnega prostora ter bolj uravnotežena in bolj resnicoljubna medijska krajina. To so ključni sistemski pogoji, ki nas lahko pripeljajo do tega, da se Slovenke in Slovenci pogodimo sami s seboj, z lastno zgodovino, popravimo krivice in da se lahko v teh spravnih okoliščinah posvetimo prihodnosti. Ampak na žalost se prav v teh dneh ponovno zdi, da je prav osnovno človeško sočutje tista vrednota, ki nam je v slovenskem prostoru mnogokrat primanjkuje, ko govorimo o teh strahotah, ki smo si jih zadali v preteklosti. Travme preteklosti ostajajo še kako boleče, še kako žive in brez njihovega ozdravljenja pač ne bo uspešne prihodnosti. Zavedati se moramo, da je žrtev žrtev
ne glede na to, kdo jo je mučil, ubijal, zapiral. To nam poveže resolucija o evropski zavesti in totalitarizmu. Ampak generacija žrtev izumira, ostajajo pa generacije mladih, ki imajo pravico vedeti. Vedeti, kaj so počeli njihovi predhodniki, očetje, dedje. Razumeti, katere silnice so jih zajele v svoj mrtvaški ples, da so počeli norosti. Predvsem pa ne ponavljati njihovih grehov. Spoštovani, naj se ob koncu nagovora iskreno zahvalim vsem, ki ste pomagali pri pripravi današnjega posveta, magistru Kekcu iz državnega sveta in državnemu svetu za gostoljubje v teh simbolno pomembnih prostorih. Zahvaljujem se gospodu Petru Sušniku iz Nove slovenske zaveze in Novi slovenski zavezi. Zahvaljujem se dr. Vasku Simonitiju in Zboru za republiko in seveda dr. Alešu Mauru in slovenskim katoliškim izobražencem, pa seveda tudi svojim sodelavcem za ves trud pri pripravi današnjega dogodka. In sedaj vas vabim, da v nadaljevanju skupaj prisluhnemo referentom, ki bodo premišljevali o usodnem dogajanju v usodnem letu 1945. Hvala lepa. Spoštovani gospe, spoštovani gospodje, lepo pozdravljeni. Vabim, da se mi tukaj pridružijo naši prvi referentje. To so dr. Stane Granda, dr. Igor Grdina, dr. Janko Prunk in dr. Janez Juhant. Verjamem, da so njihova znanstvena, tako zgodovinska kot literarna, pa tudi publicistična dela in razprave znane v strokovni in širši javnosti. Vsi svoje znanje prenašajo ali so prenašali tudi na mlajše generacije kot predavatelji na fakultetah. Danes pa bodo svoje razmisleke prispevali v referatih. Na voljo imajo 20 minut, zato najprej prosim profesorja Staneta Grando, ga kar vabim k besedi, svoj prispevek je naslovil Konec vojne ali zmaga. Izvolite. Gospe in gospodje, gospe in gospodje, dragi prijatelji in kolegi, v enem svojih seminarjev je Metod Mikuš izjavil, da bo objektivno pisanje o dogajanju med drugo svetovno vojno pri nas mogoče, ko ne bo več živečih vnukov njenih udeležencev. Ne glede na to, kaj si mislimo o teh besedah, ali jim pritrdimo ali pa se jim nasmehnemo, nas zgodovinarje iskanje objektivne resnice vendar zavezuje, čeprav smo tudi mi samo ljudje zaznamovani s prostorom in časom. Ob 70-letnici konca druge svetovne vojne ali zmage nad nacizmom se zlasti v slovenski javnosti zastavlja vprašanje, kaj je primarno. Torej, zmaga, konec vojne ali zmaga. Seveda se vsi zavedamo, da osnovnih dejstev ne more nihče zatajiti ali spremeniti. Sam sem pred leti spraševal udeležence z obeh slovenskih, nekdaj vojskujočih se strani in na moje takratno presenečenje sem dobil skoraj soglasen odgovor, da je bistven konec vojne. Po dogajanju v letu 1991, ki ni primerljivo v strahu, trpljenju in žrtvah z obdobjem 1941-1945, ne zamert, tudi z dosežkom ne, kajti demokracija in lastna država je za mene pomembnejše kot tisto, kar je bilo po konci vojne. Seveda to bolje razumem, kaj pomeni konec vojne.
Ob nedavnem ukvarjanju z vojnimi umetniki med prvo svetovno vojno mi je še bolj razumljiva Stalinova praksa pošiljanja bivših vojnih ujetnikov v gulage. Vojni ujetnik je namreč v očeh številnih vojaških voditeljev in celo soborcev človek, ki se ni pripravljen boriti do konca, ki ni pripravljen za cilje vojne žrtvovati tudi svojega življenja, kar je pravzaprav prisegel. Je torej izdajalec, človek brez osnovnih človekovih pravic, človek, ki mora biti srečen, da ga je zmagovalec sploh pustil pri življenju. Tudi zato imajo nekateri take težave s priznavanjem povojnih pobojev. V nasprotniku, predvsem pa nemočnem poražencu, niso sposobni videti človeka. In v njem vidijo tudi pripravno žrtev za nalaganje kolektivne odgovornosti, kar nad ljudmi, ki so jih vsi zapustili, predvsem pa njihovi nekdanji najbolj odgovorni, ki so jih v vojno poklicali, niti ni težko. Vojna je poleg težke bolezni nekaj najbolj strašnega, kar doleti človeka. Človek je v vojni povsem odvisen od drugih, odločata slučaj in sreča. Konec vojne je predvsem veselje nad preživetjem, upanje življenja in napredka, zmaga pa človeški porast nasprotnika in njegova smrt. Gre za osnovno humanistično naravnanost vsakega izmed nas, za naš odnos do svetosti življenja. Zato rabe izraza in še mar odnosov do rabe, oznak konec vojne ali zmaga, ni mogoče predpisati, ker gre v tem primeru za našo najintimnejšo kulturo. Izraz zmaga ali kaj podobnega je mogoče bolje za označevanje posameznih bojev bitk, vojna kot grozota brez primere pa je nekaj bistveno globiga, ki ne prinese besed značilnih za športna srečenja. Po svoje se mi zdi zanimivo, da je Kostanač 16. maja Tito poslal sporočilo, tvareš Tito, vojna je konec. Kot zelo samoljuben general bi lahko govoril tudi drugače, pa je vendar v njem prevladal človek nad vojakom. Sprega znanosti s politiko, nobena ni zaradi financiranja in človeške nečimernosti pri tem imuna, je nekaj najhujšega. Še toliko bolj velja to za humanistiko in družboslovje, ker tudi beseda ubija. Na Slovenskem še posebej od najzgodnejših časov naše poselitve tega ozemlja. Prav zato imamo zgodovinarji še posebno odgovornost tako sami pred seboj kot pred družbo. Naš odnos do zgodovinske resnice je ogledalo naše strokovnosti, zvestobe poklice in njegovim zakonitostim. Zato je popolnoma nesprejemljivo izrabljanje stroke za hujskaštvo. Zaradi njega, ne pa napredka stroke, torej zaradi hujskaštva, obstaja tudi razna zgodovinske komisije pri strankah in političnih združenjih. Slovenski zgodovinari bi se morali večkrat priklicati v spomin znano misel našega profesorja Cvitra, naša naloga ni dajati zgodovini lekcije. Zaradi narave druge svetovne vojne na Slovenskem je položaj slovenskega zgodovinarja še posebno težak. Tudi on je samo človek in je opet v čas in prostor, tako zaradi sorodstva oziroma družbenega okolja kot osebnih idejnih preferenc. Prav zavedanje tega pa mu nalaga še posebno skrb pri upoštevanju dejstev in uporabi besed. Dejstev ne sme izpuščati, besede pa mora previdno in smiselno uporabljati. Sprašujem se, ali nismo slovenski zgodovinarji zaradi našega dela v preteklosti dolžni slovenski družbi upravičila, predvsem za tisto, kar smo slabo ali pa sploh ne naredili. V zadnjem času je to predvsem priznavanje povojnih pobojev za zločin in neimenovanje zločincev oziroma neverjetno inovacijo, da imamo zločin brez zločincev. Ob nedavnem proslavljanju partizanske zmage v drugi svetovni vojni smo lahko iz ust našega kolega, ki se smatra za najbolj kompetentnega govoriti o teh vprašanjih, slišali, da bi brez partizanske zmage pri nas še vedno bila oblast okupatorjev, da bi mi bili nemška provinca in podobno. To je, oprostite, največja žalitev partizanstva, čeprav mu prav njegovi ideološki pristaši najbolj ploskajo. Tako govorenje je norčevanje iz zgodovine kot preteklosti in vede o njej. Vprašanje sprave postaja ključno vprašanje slovenske sedanje in prihodnosti, ne pa preteklosti, ker se te ne da spremeniti. K njej lahko največ prispeva dialog na podlagi resničnih dejstev.
Njen cilj je sožitje z žrtvami, ne pa poglabljanje slabega položaja žrtev v družbi. Med delom zgodovinarjev pa smo priča prav nasprotnim aktivnostim. Tako je nedavno nek spoštovanje kolega na vprašanju o uničevalnih taboriščih kot zgled zanje navedel južnoafriške bure, čeprav dobro ve, da so tako kot Mussolini, kot Hitlerji, kot Hitlerju bile vzor Leninove metode. Strokovno je seveda to korektno, resnicoljubno pa ni. Ob branju nekaterih člankov oziroma intervjujev z znanimi zgodovinarji imam občutek, da poteka danes v slovenskem zgodovinopisju namreč take glasšaltonke, kot je imamo zdaj, ni bilo vse od leta 45 do danes, takega neumno v zgodovinopisju, mislim, v velikem delu tega, ki ga država podpira. Torej, jaz temu pravim nekakšna svoje vrsta neosovjetizacija našega zgodovinopisja. Tako se zamolčuje Hitlerjev odnos do katoličanov in njihove pošiljanje v koncentracijska taborišča, zamolčuje se sporazum Hitler-Stalin in njun skupen napad na Poljsko, da o sovjetskem uničenju baltiških držav napada na Finsko niti ne govorimo. O znameniti Kardeljevi izjavi o vojnih ciljih jugoslovanskih komunistov na zagrebški konferenci leta 40 ni več ne duha, ne sluha, o odporu stare jugoslovanske vojske na napad na napad Jugoslavije oziroma o njeni obrambi, nas je moral nedavno opozoriti dr. Bernard Nežmah. O privilegiranem položaju komunistov na nemškem okupiranem ozemlju do spopada s Sovjetsko zvezo je malo slišati. Enako kot o skupnem nacističnem in komunističnem praznovanju 1. maja v Trbovljah leta 1941. Naj na tem mestu samo spomnim na pripovedovanje pokojnega profesorja Jarca, kako so v okolici Ptuja do pakta Hitler-Stalin skupaj uničevali kresove v čas Hitlerjevega rojstnega dne, leta 1940 pa komunisti niso bili več pri tem pripravljeni sodelovati. Dejstva, da se prebivalci Slovenije lahko šteje v skupino najbolj prizadetih in izpostavljenih žrtev med drugo svetovno vojno, ne gre pripisovati samo okupatorjem, ampak tudi načrtno sprožni državljanski vojni. Ko so v Evropi ukinili koncentracijska taborišča, so jih pri nas na novo ustanavljali in premalo se poudarja, da to so bile uradno koncentracijska taborišča. To ni naša oznaka. Uradno imate fotografijo Šterntala, lepo piše gor koncentracijsko taborišče. Demokratični svet praznuje dan zmaga 8. maja, filokomunistični 9. maja kot v nekdanji Sovjetski zvezi oziroma Rusiji. Majniška deklaracija iz leta 1989, en izmed verov demokratične neodvisne Slovenije, je bila prebrana 8. maja, kar povsem jasno kaže, iz česa izhaja slovenska osamosvitev in iz česa izhaja pravzaprav izhajala SFRJ. Bistvo državljanske vojne pri Slovencih med drugo svetovno vojno ni boj med pristaši fašizma in nacizma in njunima nasprotnikoma, ampak kdo bo imel oblast v Jugoslaviji po drugi svetovni vojni. Povedano drugače, bil je boj z perspektive demokracije in perspektive komunističnega totalitarizma. Zato, ne pa zaradi okupacije in antifašizma, je partija oziroma Osvobodilna fronta tudi sprejela znamenite predpise 16. septembra 1941, s katerimi je monopoliziralo odpor proti okupatorju. S tem je nedvomno prišlo do zlorabe največje pravice in dolžnosti vsakega pravega patriota. Navajanje znanega latinskega pregovora, da zloraba ni uporaba, ampak pokvarjenost, pravzaprav ni sporno, ima pa različne interpretacije. Tudi že omenjeni partizanski general Dolničar je tega mnenja, da je prišlo do zlorabe. Nekateri to upravičujejo z mogočnostjo partijske taktike. Vsekakor pa ne velja trditev, ki jo je v enem svojih govorov izrekel Milan Kučan, da je bilo v slovenskih gozdovih dovolj prostora za vse, ki so se hoteli boriti proti okupatorju. Netrši oreh sprave je bil do nedavnega je bilo vprašanje kolaboracije. Danes se je ponovno zatemnil kulturni boj, kar je samo na sebi dovolj zgovorno. Danes je v ospredju obračun z Rožmanovimi domobranci, pri čemer se spregleduje dejstvo, da je bila večina višjih vojaških voditeljev domobrancev, da so bili to pravoslavni Srbi,
Potem govori se o Koroščevi pronacistični usmerjenosti, natlačenem v pronacizmu in profašizmu. Skratka, govori se tako, kot bi bili v 30-ih letih 20. stoletja, ko so seveda komunisti obračunavali s protikomunisti in spet straši izraz klerofašizem, ki povzroča nekateri prave blodne. Pri tem je resnično tragično dejstvo, da je del zgodovinarja temu pritegnil, razglasil Antona Korosca, Marka Natlačena in Frana Kulovca za filonaciste, čeprav je povsem jasno, da gre za posledice iskanja rešitve v občutku vsesplošne krizme parlamentarizma, da gre za iskanje rešitve za Slovence, ki jim je grozila in se je potem tudi izvršila ponovna razdelitev. Gre pravzaprav za to, da se je tu pravzaprav sledilo pri iskanju teh zvez ideje Združene Slovenije. Slovenci morajo stati skupaj, kajti to je največja možnost za preživetje. In to seveda ni kolaboracija, ampak je prav v duhu slovenske politične tradicije vse tja v letu 1848. Nasploh lahko rečemo, da slovenska antikomunistična politika od začetka druge svetovne vojne ni bila inovativna, ampak se je ravnala predvsem po nekaterih zgledih iz konca razpada Avstro-Ogrske. Kljub vsemu temu pa leta 1941 ustanovljenega Narodnega sveta, Slovenske zaveze 42 in Narodnega odbora 44, kot tudi taborskega sestanka 45, ne moramo imenovati za organe kolaboracije, v nobenem primeru ne. Nekateri kolaboracijo zanikajo, v strokovnih krogih pa so velike razlike v njenem poimenovanju oziroma interpretaciji. Tamara Griser Pečar navaja mnenje Švicarja Wernerja Ringsa, po katerem naj bi šlo za taktično, Jan Kopeterski pa ponuja izraz funkcionalna. Med obema opredelitvama ne vidim neke globoke razlike, ker oba trdita, da ne gre za načelno kolaboracijo, ideološko, ampak izhajajoče iz danih razmer, kar se mi zdi ključno. Glede na vse zgore povedano, glede na nekatere zadnje objave na Hrvaški in v Srbiji o Titovi kolaboraciji z Nemci, o že poprej znanih njegovih načrtih o ravnanju, če bi se Angloameričani skrcali v Istri, o nenavadnem odnosu med slovenskimi partizani in generalom Čerutijem, ki je bil poveljnik divizije Sonce, potem o... Torej, veste, kaj je ta divizija naredila gorja po Dolenjskem, po Notranjskem. In pa, če hočete, v stikih med partizanskim vodstvom in generala Gambara, o katerem je zadnje čase veliko govoril in tudi pisal Marko Vrhunc, potem seveda se mi zdi očitanje kolaboracije zelo vprašljivo, predvsem pa neproduktivno. Ne zato, ker metanje gnoja vedno smrdi tudi tistega, ki to počenja, ampak predvsem zato, ker je bilo te kolaboracije veliko več, kot je splošno znano, predvsem pa na tem področju ni nedolžnega. V tem kontekstu vreščanja v zmagi povzroča občutek, da gre za dobro premišljeno prizadevanje za slabljenje nasprotnika in njegovo diskreditacijo, da gre za v tem vreščanju za slabljenje resnice. Med očitki oziroma obračuni drugi svetovni vojno slovenskem sprti strani Janko Pleterski proti partizanski, te oznake sicer ne sprejema, očita, da so pa sprejeli debelacijo svoje napade na avtentične države. Že zgore omenjeni organi leta 41, Narodni svet, Slovenska zaveza, kaže pravzaprav, da je ta slovenski tabor debelacije ni sprejel, sicer ne bi imel zveze z jugoslovansko vlado v Londonu, če ni več priznaval tega. Ne nazadnje pa potem tudi stike med Rupnikom oficiri pa slovenskimi dombranskimi oficiri in Dražem Mihajlovičem govorijo pravzaprav o nepreznanju debelacije. No in potem pravzaprav, ali niso pozivi, ki smo jim bili pričali leta 1941 za vključitev Srbije v Sovjetsko zvezo, za vključitev Črne Gore v Sovjetsko zvezo, sam Slovenija tega gesla ni imela, ali ni tudi to pravzaprav priznavanje debelacije. Torej, zakaj bi, nesmoh pa ne razumem, zakaj bi morali očitati nekaterim Slovencem v preteklosti, da niso imeli odnosa do Jugoslavije. Slovenci smo stoletje živeli brez Jugoslavije, in kar nekrat pa ne bi Slovenci brez Jugoslavije ne bi mogli biti. In vse to me zelo spominja na nekdanjo poimenovanje te protikomunistične prostovoljne milice za Belogardo, to so kot veste izvršili komunisti, belogardisti pa so pravzaprav to njim nesrečno poimenovanje tudi sprejeli.
Slovenski komunisti nam pravzaprav zdaj stalno usiljujejo jugoslovanski okvir, ki je za samostojnost Slovenije, za njeno prihodnost svoje vrste na anahronizem. Meni kot zgodovinarju seveda je bližje samoslovenska smer, ki jo je zastopal med vojno dr. Lambert Erlich, ki je imel sicer redke somišljike, vendar jih je imel. Zanimivo, da je pravzaprav Lambert Erlich ne dobi tistega, kar bi tisto mesto, ki bi ga zaslužil v slovenskem zgodnjopisju. Torej, govorjenje o koncu svetovne vojne in o zmagi je legitimno. Vprašanje pa je, kaj hočemo s podarjene zmage pravzaprav povedati. Ne morem se znebiti vtisa, da tisti, ki govorijo o zmagi, hoče pravzaprav podarjati zmago partije. In če seveda si jemlje to pravico, potem je enako legitimno govoriti tudi to, da je bila osvoboditev začetek nove komunistične okupacije. Tle bi samo še dodal, da se mi je pred leti zdela zelo duhovita ena oznaka dr. Prunka, ki je zapisal, da smo Slovenci leta 41 dobili zonanjo in pa notranjo okupacijo. In to že leta 41. Mislim, da se na to Janko to misel malo preveč pozabila. Hvala lepa. Hvala lepa dr. Stanetu Grandi. K besedi pa vabim dr. Igorja Gardino, ki je svoj današnji prispevek naslovil Enotna vojna ali ni spopadov. Izvolite. Moj referat bo namenjen globalni vojni. Poskušal bo pokazati, zakaj so potem izidi v posameznih deželah tudi v leta 45 nekoliko razlikujoči se med seboj. Torej, druga svetovna vojna je bila že na prvi pogled precej drugačna od prve. Z njo sta jo družili totalnost in absolutnost, vsakdo jo je občutil, čeprav seveda drugače, ne pa tudi enotnost. Začela se je kot niz posameznih bodisi odkritih, bodisi prikritih meddržavnih oboroženih konfliktov, ki so le polagoma zlivali v celovit spopad. Toda slednji je obstajal predvsem v predstavah, dejansko pa je vojna vse do konca ostala sestavljena. Niti en dan niso bile niti vse osrednje sile velikega zavezništva hkrati v stanju oboroženega konflikta stebri trojnega pakta z Nemčijo, Japonsko, Italijo. Še več, Kitajska je leta 37, ko je Japonska začela svojo drugo odkrito vojno, z njo uživala podporo Tretjega rajha. Nemški vojaški svetovalci, ki so imeli veliko vlogo pri načrtovanju obrambe Šanghaja, pod vodstvom generalporočnika Aleksandra von Falkenhausena, poznejšega guvernerja okupacijskega Belgije, je bila v domovino odpoklicana šele leta 1938 in tej vojni na Japonskem rečejo celo nemška vojna, to leta 37. Prav tako ne gre pozabljati, da je bila Sovjetska zveza med poletjem 39 in 41 partnerica Hitlerjevega Tretjega rajha pri delitvi vzhodne Evrope, čeprav sta se obe sili še prejšnje leto posredno spopadali v Španiji. Sestavljenost druge svetovne vojne močno vplivala tudi na njen izid. Pri tem je posebej pomembna sklenitev pakta o nenapadanju med Sovjetsko zvezo in Japonsko 13. aprila 1941, ki je Stalina rešila more spopada na dveh frontah ter mu omogočila premestitev čez z daljnega vzhoda na bojišče proti Nemčiji. Podpis tega sporazuma, ki je sledil obisku tokijskega ministra za zunanje zadeve Matsuoke v Berlinu, je imel morebiti še daljnosežnejše posledice. Hitler, ki se je ob sklenitvi dogovora med komunistično velesilo in Japonsko zavedel majavosti trojnega pakta, se je decembra 1941 čutil dolžnega napovedati vojno ZDA, čeprav bi se temu koraku zlahka izognil. Sporazum med Nemčijo, Japonsko in Italijo, sklenjen v Berlinu 27. septembra 1940, je namreč nominalno bil obrambna zveza. Pogodbenice so bile drugi dolžne pomagati le v primeru napada tretje sile. A na daljnem vzhodu je bila agresor Japonska, ki je brez vojne napovedi bombardirala ameriško floto v Pearl Harborju. Res je potem uradni Washington 8. decembra 1941 napovedal vojno Japonski,
Vendar je bilo vsakomor jasno, da to pot napadalec ni tista sila, ki je formalno razglasila sovražnosti. ZDA tedaj niti približno še niso bile pripravljene na vojno, so se pa kot oborožarna demokracije krepile. Japonski strategi so se zaradi tega zavedali, da s časom razmerje sil postaja zadnje čedalje bolj neugodno. Zato se jim je mudilo udariti, če so hoteli izkoristiti vsaj spekulativno možnost za uspeh na Tihem oceanu, ki bi bil v tem primeru, torej, da bi zasedli veliko področje, ter se na njem tako močno utrdili, da bi nasprotnim silam, ki so razpolagale z večjimi potencijali, pošla volja za vnovično obvladovanje tihomorskih prostranstev in vzhodne Azije. Vprašanje, čemu je Hitler, ki praktično nikoli ni imel težav s prelomitvijo danih obljub in spremembami političnega kurza, po vseh neizmernih zločinih proti svojim političnim nasprotnikom, med rojaki in pripadnikom drugih narodov, se obrnil celo proti Nemcem nasploh, saj je ukazal uničiti vso infrastrukturo, ki bi jim lahko olajšala preživetje po polnem porazu spomladi 1941. Trojni pakt, zakaj je tako dobesedno tolmačil trojni pakt, da se je 11. decembra čutil dolžnega napasti ZDA, še danes sodi med največje skrivnosti 20. stoletja in moj referat je poskus odgovora na to vprašanje. Toda problem ni tako velik, če odgovor iščemo v smeri njegovih prizadevanj, da bi sestavljeno vojno spremenil v enotno. Vodja Tretjega rajha se je namreč novembra 1941, ko je Sovjetski zvezi po oktobrskem polomu pri Vjazmi in Brjansko uspelo ponovno vzpostaviti kontinuirano fronto zahodno od Moskve, začel zavedati, da ne bo več mogel sam diktirati pogoje v miru. Torej 19. novembra so prve izjave v tem smislu. Rešitev zase je v položaju, ko je postalo jasno, da se bo protinemška fronta na vzhodu obdržala, na zahodu pa se je vse večjim angažmajem ZDA na strani Velike Britanije položaj za Tretji rajh slabšal, iskal vso odvisnosti vseh sil zapletenih v vojno. Predvsem je poskušal preprečiti, da bi se oddaljena Japonska kdajkoli lahko sama sporazumela s svojimi sovražniki. Vse kaže, da se je Hitler za vsako ceno hotel rešiti situacije, ki bi nastopila, če bi imperij vzhajajočega sonca hitro zabeležil tolikšen uspeh, da bi se zahodne demokracije z njim sporazumele za to, da bi lahko udarile po Nemčiji. Dejansko je diktatorju v Berlinu najhladnejše računanje po prvih vrtoglavih japonskih uspehih decembra 1941 narekovalo, da napove vojno Združenim državam in pozabi na presenečenje, ki mu ga je uradni Tokio pripravil aprila tistega leta, ko je sklenil sporazum z Moskvo. Sicer pa je tudi sam avgusta 1939 napravil nekaj podobnega, ko je svoje partnerje iz leta 1936 sklenjenega antikominternskega pakta pustil na cedilo ob merjenju moči Stalinovo armado pri Halkingolu. Torej avgusta 1939 poteka ta spopad med Japonci in Sovjetsko zvezo, ravno v tistih dneh, ko Hitler sklepa Stalinom pakt. Na Japonskem, kjer nad njegovimi rasističnimi idejami, ki so bile uperjene tudi proti njenim prebivalcem, niso mogli biti navdušeni, torej japonski prevod Mein Kampf je popravljen na marsikaterem mesto, vsaj tako pravijo tisti, ki pišejo v angleščini o tem in ki znajo japonsko. Politična zveza z Nemčijo nikakor ni bila šteta za nekaj ultimativnega. Hitler je s tem, ko je napovedal vojno ZDA, demonstriral težnjo, da takšna postane. Toda Japonska, ki je poleti in jeseni 41 premagala skušnjavo, da kljub podpisanemu paktu o nenapadanju z uradno Moskvo izvede agresijo na Sovjetsko zvezo, se je tudi pozneje izognila temu. Spomladi 42, kljub velikanskim uspehom v jugovzhodni Aziji in v Burmi, ni nadaljevala prodora na Indijski ocean in proti zahodu, kjer bi se lahko srečala s svojimi evropskimi zavezniki, temveč je v srednjo težo svojega napada usmerila proti vodam okolja Avstralije in Midvejskem otočju. To sta bili pa tudi smeri, ki sta obetali rešitev parcialnih problemov imperija vzhajajočega sonca, ne pa recimo globalnega
problema, kako skleniti mir, ki bi bil kolikor toliko remi, kakor so si predstavljali takrat že v Berlinu. Če Hitlerju poenotenje sestavljene vojne ni niti približno uspelo, težave je imel že pri koordinaciji operacij z Mussolinijem, ki je jeseni 1940 priredil svojim berlinskim zaveznikom presenečenje z vdorom v Grčijo, pa sta z veliko večjimi uspehi v tej smeri se lahko pohvalila Winston Churchill in Franklin Roosevelt. Njuna atlantska listina, ki je pomenljivo ostala brez definitivne verzije, je bila prva napoved velikega zavezništva, torej dokončna verzija tega dokumenta sploh ne obstaja. Ko je Hitler napadel Sovjetsko zvezo, je Churchill ne glede na vsa prejšnja nesoglasja ponudil zavezništvo uradni Moskvi, ki ga je po prvih hudih porazih na svoji zahodni meji tudi sprejela. Ameriški zakon o zakupu in najemu je novim povezavam nemudoma dal oprijemljiv temelj. Toda veliko zavezništvo je vse skozi kazalo svojo sestavljenost. Predsednik Roosevelt je v Kazablanki v začetku leta 1943 v skladu z grantovsko tradicijo iz časa državljanske vojne kot njegov cilj razglasil brezpogojno kapitulacijo sovražnih sil, s čimer je nemara res ukrepil odpor nemških sil proti zahodnim, toda na drugi strani je presegel vse skušnjave po separatnem miru kjerkoli, kar je bilo bistvenega pomena za to, da se ne bi ponovila izkušnje prve svetovne vojne, ko poražene države niso bile premagane do te mere, da ne bi mogle kuhati maščevanja kdaj v prihodnosti. Ob tem je seveda tudi dosegal velik propagandni uspeh, saj je vsakomor razglasil, da Hitler vojno izgublja. Dejansko je Goebbelsov aparat Rooseveltovo zahteval po brezpogojni kapitulaciji sam širil in to vsemi pompoznimi koraki k totalizaciji vojskovanja, ki so bili upravičevani z nemožnostjo kakršnega koli kompromisa. Seveda je to počel na podlagi svojega računa z namenom, da bi ukrepil odpor proti vsem silam velikega zavezništva, vendar mu dolgoročno niti v tem kontekstu ni mogla koristiti. Leto 1943 nemara pomeni višek prizadevan za poenotenje vojne na zavesniški strani. Knjiga Rooseveltovega posebnega odposlanca Wendella Willkija je sicer leta 1940 doživel neuspeh v volivni bitki za Belo hišo z naslovom En svet je najverodostojnejši izraz tega upanja. Njena napoved o dvigu Kitajske, ne glede na to, ali bodo v njej prevladali nacionalisti ali komunisti, se je izkazala za tako točno, da je ni bilo mogoče odpraviti kot dokumenta velikega, povsem nestvarnega idealizma. Toda Teheranska in Jalska konferenca, ki sta pomenili vrnitev k realni politiki možnega, sta trasirali pot k drugačnemu stanju. Razlike med vodilnimi silami velikega zavezništva so bile tolikšne, da je bila ubrana srednja pot med željami po povsem novi ureditvi, ki je utelešala snujoča se organizacija Združenih narodov s policaji, štirje naj bi bili ali pa pet, ter tradicionalnimi razdelitvami interesnih sfer. Samo slednja je dajala Sovjetski zvezi zadostno motivacijo za ustrajanjem v velikem zavezništvu do konca sovražnosti vsemi članicami trojnega pakta. Sestavljeno z druge svetovne vojne, ki so jo njeni osrednji protagonisti skušali narediti za enotno, dejansko je bil njen potek glede na to, na ta kriterij popolnoma nasprotno, spopadu v letih 14-18, ko Nemčija vendarle leta 17 uspe vojno razcepiti na dveh frontah in se rezultati tam več ne seštevajo, so še posebej poudarjali posebni primeri. Med njimi so značilne, recimo, pomembna in opazna dogajanja na Finskem, v Višijski Franciji, zlasti sporazum zahodnih demokracij z admiralom Françoisom Darlanom leta 1942 in v deželah, kjer je ob globalnem spopadu potekala tudi revolucija, to je zlasti v Jugoslaviji, v Albaniji. Prav tako ne gre prezreti izjemnih ravnanj nevtralnih držav, ki so nepojasljive, če ne bi razumele te vojne kot sestavljene.
Portugalska je bila kljub avtoritarnemu režimu izrazito naklonjena zahodnim demokracijam, Španija pa se močno nagnila na drugo stran, zlasti z modro divizijo na rusko-nemški fronti. Vse to kaže na izjemno kompleksnost vojne, ki se je sklenila leta 1945. Na ravnotežju strahu sloneči mir, ki je sledil, seveda ni bil nič manj sestavljen iz različnih elementov kot poprejšnji spopadi. Paradoksalno je kmalo začel obsegati celo posamezne oborožene konflikte, zlasti tistega v Koreji, onega v Vietnamu in zelo realne grožnje eksistenci človeštva, zlasti v času kubanske raketne krize. Toda hkrati je začel so obstajati tudi en svet, ki je prvo kolonialno in k dominaciji težečo fazo globalizacije vse bolj opredeljeval kot zgodovinsko. Seveda lahko ta referat do neke mere razumete tudi kot neko metaforo o tem, kako se je vojna v nekem mikrokozmosu, kakršen je bil slovenski, razumela in končala in seveda poprej vodila. Torej, kot sestavljena vojna, ki si jo tako ena kot druga stran prizadeva prikazati kot enotno vojno, vendar to nikoli nikomor popolnoma ni uspelo. Hvala lepa za vašo pozornost, se vam pa oproščam, ker imam danes še en takšen simpozij v Slovenskih Konjicah, da vas bom nevljudno zapustil zelo kmalo. Vem, da s tem malce onemogočam diskusijo, ampak življenje je močnejše od vsakega od nas. Hvala lepa torej. Hvala lepa torej doktorju Igorju Gardini. Svoj prispevek predstavil doktor Janko Prunk, naslovil ga pa je Spremenjen položaj Slovenije in Slovencev ob koncu druge svetovne vojne. Izvolite. Hvala lepa, predsedujoča. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, dragi kolegi, spremenjen položaj Slovencev in Slovenije maja 45. Neki tes na to bom dal, ker drugače bi bil ta referat preveč dolg. Kaj se je zgodilo v Sloveniji in Slovencem maja 45? O tem je možna samo ambivalentna ocena. Kot je možna samo ambivalentna ocena o predhodnem dogajanju 4 leta med drugo svetovno vojno na Slovenskem. V tem vojnem obdobju je na Slovenskem potekal protiokupatorski narodno-osvobodilni boj in od vsega začetka v njegovem okviru tudi planirana bolševiška komunistična revolucija z vsemi stranskimi pojavi, kot so kontrarevolucija, državljanska vojna, kolaboracija, v katero se je zatekl del protikomunističnih Slovencev. Tako sta konec vojne različno ocenjevala dva pola, dva tabora Slovencev. Za ene, recimo večino v narodu, za partizane, njihove podpornike, idejne simpatizerje, za večji del neopredeljenih, za izpuščene zapornike iz okupatorjevih zaporov, za izpuščene taboriščnike, za izgnance, ki jih je iz slovenske zemlje izgnal okupator skoraj 70 tisoč, za 10 tisoč prisilno mobiliziranih Slovencev v okupatorske vojske, ki so se od maja dalje vračali v domovino, je bil maj 45 dan konca vojne, dan poraza nacifašizma in tudi dan zmage, kajti čutili so se kot del mednarodnega protifašističnega boja, mednarodne protifašistične koalicije, torej tudi kot zmagovalci. Za svoje zmagoslavje so potem še dolga leta proslavljali in ga utemeljevali s številnimi pozitivnimi dosežki, saj oni so tako rekli narodno-osvobodilnega boja, z osvoboditvijo od okupatorja za trenutek,
vsega slovenskega zgodovinskega, vsega slovenskega etničnega ozemlja in realizacije zgodovinskega slovenskega nacionalnega programa Zjedinjene Slovenije, ob katero nas je pa potem spravila povojna mednarodna konstelacija sil, o tem bi lahko morda še na koncu tudi neke naše lastne napake. Poudarjali so spremenjen slovenski narodno-politični status v novi jugoslovanski federativni državi, ki je bil formalno avtonomen, republiško-federalen, ki je omogočil Slovencem njihovo avtonomno ljudsko skupščino, prvo v zgodovini, njihovo avtonomno vlado in avtonomno ustavo, kar mu je formalno omogočalo lažje braniti slovenske nacionalne interese kot poprej v zgodovini. Poudarjali so izboljšano podobo slovenskega naroda v mednarodni skupnosti, naroda kot bojujočega, kot člana antifašistične koalicije. Kaj nam je dejansko vse to prineslo v desetletjih komunističnega režima, tu ne morem govoriti, kolega Granda je že nekaj o tem govoril. Omenil bi le, da smo Slovenci poseben fenomen v Evropi, kjer živi še, kjer med Slovenci živi še vedno veliko pozitivnih ocen komunistične revolucije in komunizma, ki ga moderna evropska znanost ocenjuje negativno. Drugi del, manjšinski del slovenskega naroda, ki si je opredelil za protikomunistični in protipartizanski boj in en del njega celo za kolaboracijo z okupatorjem, je konec vojne dočakal kot katastrofo, ki mu je prinesla vojaški zlom in umik njegovih oboroženih enot in z njimi povezanih civilov iz domovine in na to hudo krvavo maščevanje komunističnega režima. O tem ne bi razpravljal, ker o tem govori še drugi referati, morda pa v diskusiji bi lahko o tem. Omenil bi le, da danes razklani slovenski narod, ki ga je razklala revolucija, različno ocenjuje dogajanje med vojno in takoj ob njenem koncu. Eni slavijo zmago narodno-osvobodilnega boja in zanikajo, da bi v njegovem okviru izvajali revolucijo, čeprav je o njej ogromno zgodovinskih virov. Drugi zanikajo, da je bil sploh kakšen narodno-osvobodilni boj, ampak predvsem komunistična revolucija, čeprav obstaja o dejanskem narodno-osvobodilnem boju tudi ogromno zgodovinskega gradiva. Naj poleg domačega spomnim na gradivo v zavezniških arhivih, pa tudi seveda zelo pomembno v okupatorskih, v nemških in italijanskih virih, da od nemških umenjam, kar je premalo znano, tu nekateri morda zelo, zelo redki, dva taka fonda, eno so poročila nemškega konzulata v Ljubljani, ki je bila tisti trenutek del italijanske države, to se pravi nemškega konzulata v Italiji, za dve leti, od poleti 41 do potem do kapitulacije Italije. No in potem še drug zelo pomemben vir, ki je precej obsežen, so pa tako imenovana tajna poročila nemških oblastnikov tu iz slovenskega ozemlja, predvsem gestapa, dvema visokima instancama v Reich, Hitlerju in Himmlerju, tako imenovana poročila iz Reicha, Die Meldungen aus dem Reich, kjer jih je za slovenske pokrajine, ki so bile začasno priključene Tretjemu Reichu, to se pravi Spodna Štajerska in pa Gorenska, so ta poročila od maja 42 do oktobra 44, dve leti in pol, jaz sem jih gledal zelo natančno v vojaškem arhivu, ki se je takrat nahajal pred leti v Freiburgu. No in tam sem našel za ti dve leti in pol kakšnih 25 poročil, precej obsežnih, ki imajo približno vse to noto. Slovenci ne marajo Nemcev, Slovenci pa zlasti ne marajo nacionalsocialističnega
režima, se nam upirajo, se upirajo tudi oboroženo, delajo atentate na naše ljudi, imamo veliko spopadov s temi banditskimi skupinami, nam škodujejo, skratka pričajo ti dokumenti o tem, da je tu bil odpor, tudi oborožen. Zdaj, o njegovi kvaliteti, o njegovem obsegu imamo druge boljše strokovnjake, kot sem jaz, zato o tem tle ne bi govoril. Ampak ena moja ocena pa vseeno, menim, da zanikanje narodnoosvobodilnega boja ali njegovo marginaliziranje narodno-politično ni modro. Skozi narodnoosvobodilni boj, pa če priznamo ali ne, se je slovenski narod nedvomno afirmiral. Lahko bi omenjali, da je poleg prevladojočega komunistično vodenega narodno-osvobodilnega boja del slovenskega naroda, tako imenovane demokratične opredelitve, tudi sam dal določen prispevek v protifašističnem boju, čeprav so komunisti to prepovedovali in poskušali tudi to preprečiti. Toda za ta zgodovinski dosežek, afirmacija, nekako osvoboditev od tujcev vsega slovenskega ozemlja, to se pravi in boljši status potem v Jugoslaviji, pa so morali Slovenci plačati zelo veliko ceno. Usiljen jim je bil bolševiški komunistični sistem, ki ga je skozi revolucijo v teku narodno-osvobodilnega boja vodila komunistična partija Slovenije. Komunistična oblast je po koncu vojne organizirala v svojem ideološko-strateškem načrtu barbarski, nepotreben in nelegitimen poboj velikega števila svojih protirevolucionarnih političnih nasprotnikov, katerih del se je v svoji organizacijski in vojaški nesposobnosti upreti se komunističnim partizanom in iz napačne politične presoje zatekel po pomoč k okupatorju in s tem zdrknil v aktivno kolaboracijo. To grozljivo dejanje poboja, mislim, ki ga je komunistični režim ukalkuliral v svojo strategijo, enkrat za vselej se znebiti političnih in razrednih nasprotnikov, je pustil v narodu pretresljivo, globoko bolečo sled, ki deli narod 70 let po koncu vojne, po koncu fašistične okupacije še danes. Slovenski narod in njegovo zgodovinopisje celih 45 let pod komunističnim režimom nista mogla svobodno in objektivno razpravljati in ocenjevati dogajanja med Slovenci med vojno in po njenem koncu. Danes, 25 let, v demokratični slovenski državi so vsaj dani formalni pogoji za takšno razpravo in ocenjevanje. Slovensko zgodovinopisje je že naredilo nekaj korakov v to smer. Če omenjam samo pred, zdaj bo kmalu 11 let, ko je bil tu en velik interdisciplinarni simpozij zgodovinarjev, filozofov in pravnikov o vojnem dogajanju z naslovom Žrtve vojne in revolucije, ki smo se ga udeležili ljudje različnih ideoloških usmeritev, pa smo prišli do nekih pomembnih skupnih ocen, da je pač bila revolucija prva, ki je sprovocirala državljansko vojno in tako naprej. O tem sem parkrat že pisal, tudi v zadnjem članku, ki ga bom zdaj omenil pred enim mesecem. Torej, če je zgodovinopisje naredilo že nekaj korakov v to smer, pa še vedno ostaja slovenska laična in politična javnost glede ocenjevanja tega dejanja močno razklana. Za zaključek tega svojega razmišljanja bi ponovil samo misel, ki sem jo zapisal v svojem članku Humanistična načela, ključ za razumevanje vojne in revolucije, objavljeno v sobotni prilogi Dela 18. aprila letos. Ta ocena gre pa takole. Zgodovinska veda je sposobna analizirati zgodovinsko dogajanje in delovanje na osnovi zgodovinskih virov in podati oceno letega v kontekstu časa. Toda pri tem se mora opirati na temeljne etične in politične postavke, ki jih sprejema kulturna in socialna antropologija povojne Evrope ali drugače rečeno, ki so v skladu s splošnim
od civiliziranih narodov priznanim kodeksom etičnih vrednot in pravil družbenega sožitja. Žal pa izjave nekaterih slovenskih humanističnih in družboslovnih znanstvenikov ter nekaterih politikov kažejo, da ne upoštevajo in da niso zavezani tem vrednotam, ne krščanski ljubezni do bližnjega, ne liberalno razsvetlenskemu humanizmu. S tem problemom pa se bo morala slovenska humanistika še precej spoprijemati. Hvala lepa. Hvala lepa profesorju Prunko za ta razmislek. K besedi pa vabim profesorja dr. Janeza Juhanta, ki je svoj prispevek naslovil Ustrahovani narod na poti k resnici in svobodi. Izvolite. Hvala lepa za besedo, spoštovane in spoštovani. Govoril bom nekako bolj na teh zunanjih okvirih, ki so bili že rečeni, in poskušal odgovoriti na zelo zahtevno in seveda po svojih skromnih osebnih uvidih tvegano vprašanje, kako so pravzaprav idejni in vrednostni tokovi potekali v teh procesih, ki so bili že sedaj omenjeni. V tem smislu, da je pravzaprav, posebej, kar je zdaj govoril Janko, da je potrebno te stvari postaviti na antropološko-etične temelje in to je nekako moje razmišljanje vse skozi, tudi delovanje v teh 25 letih, kar smo lahko tudi svobodno začeli o teh stvarih razpravljati. Seveda sem se pa v tem smislu tudi šolal prej in nekako mi je to tudi osebni etični izziv. Max Scheler je v svojem delu o večnem v človeku leta 1921 poudaril, da Evropa oziroma Evropejci kot celota, pravi posamezniki še, ampak kot celota pa nič več, ne opuščajo temeljne krščanske vrednote in seveda zaradi tega je žal Evropa, v Evropi prevladuje le tehnična organizacija, navajam, z lastno logiko svojih kupčij, svojega blaga, svojih strojev, svojih metod in tehnik, zdaj tudi industrijske vojne, torej tudi njenih morilskih strojev, konec navedka. Še bolj izrazito je to vprašanje izpostavil francoski biolog Jacques Monod, ki pravi takole. Nobena prejšnja družba ni doživela take raztrganosti kot ta. Nadaljuje, da smo v dobi razklanosti, saj naša spoznanja nič več ne temeljijo na globlih duhovnih temeljih, pač pa na ponaredkih te pristne duhovne resničnosti. Pravi, prvič v zgodovini nastaja civilizacija, ki se izročilnemu animizmu, s tem misli duhovni svet, ne neki animizem recimo preprostih narodov, ampak sploh duhovni svet. Se pravi, duhovni utemeljitvi svojega vrednotenja in delovanja kot viru spoznanja, kot viru resnice odpoveduje. A vendar v utemeljevanju svojih vrednostnih postavk brezupno ostane navezana nanj. Zato pravi dalje, liberalne družbe Zahoda oznajo kot teme svoje morale navzven še neko zavrgljivo mešanico judovsko-krščanske religioznosti, v narekovaju znanstveno napredne vere, spet v narekovaju naravnih človekovih pravic in utilitarističnega pragmatizma. Konec navedka. Po njegovem so bile torej v prvotnem izročilu pomembne te duhovni temelji in zanimivo, kar pravi potem dalje, pravi še v nekem smislu so ostale temu zveste marksistične družbe. To je presenetljiv stavek in bom poskušal iti v to smer. Pravi, zakaj? Ker so priznavale še neko, navajam, materialistično dialektiko religije zgodovine. Torej na glavo postavljeno religijo. Konec navedka. Po Monoju naj bi torej bila moralna ukoreninjenost očitno bolj trdna v marksistični družbi, kakor pa v ostalih liberalnih družbah. Zaveda pa se, da je religiozna drža tista, ki nekako
utemeljuje naše življenje in Evropa pač o tem ne vodi več računa, kot se preprosto reče. Tako velik prepad povzroča laž, ki mori in raztrguje vest vsakega človeka, ki ima vsaj nekaj kulture in inteligence in se ne iztrga onemu moralnemu strahu, ki je vzrok vsakemu ustvarjanju. In zanimivo, da Monod recimo vidi v tem ravno marksistično pot, ki je pa v nekem smislu tudi prevara in jaz osebno nadaljujem s tem, da je marksizem namreč ravno dobro izkoristil to moralno praznino, o kateri govorita oba misleca in poskušal nekako peljati Evropejce žejne čez vodo. Temu so podlegli celo krščanski duhovi, kot pri nas Edvard Kocbek in drugi. Razumljivo, da je osvobodoljubni francoski znanstvenik Monod prizanesljiv do tega, kljub temu, da je najbrž vedel, kaj se dogaja v Sovjetski zvezi in drugod, kjer je zavladal komunizem. Opazil pa je bistveno potezo tega dogajanja, namreč laž ideologije, o kateri tudi on govori, ki ima svoje korenine v modernosti človeka, ki je sklenil, da ne bo več služil, pač pa silo gospodoval. Ali, kot je na Brezjah jasno in nedvoumno se izrazil gospod nadškof Zore, ki pravi takole, ljudje so verjeli besedam, ki so donele iz zvočnikov. Dali so se prepričati, da morajo namesto orodja vzeti v roke orožje. Da jim zemlja ni treba obdelovati, ampak jo morajo osvajati. Da jim ni treba proizvajati dobrin, ampak jih naj vzamijo bogatim. Verjeli so celo, da je treba za osvajanje zemlje in za imanje dobrin druge ubijati. In so začeli ubijati jude, rome, slovane, sosede, kraljeve veljake, posestnike, konec navedka. Morda je ta njegova jasnost in nedoumnost razlog, da je slovenska medijska tehnologija, ki je sicer govore nadškofu na Brezjah zelo pozorno spremljala, tokrat popolnoma umoknila. Številna dela o sovjetskih, kitajskih, vietnamskih in še drugih in že tudi slovenskih zločinih komunizma govorijo o krvavih deželah, tragiki ljudstev, gulagih in o hudih jamah. Denimo še območje Kamnika hrani v nedrih 16 grobišč, v katerih je po ocenah pričevalcev, kdaj bomo uspeli prešteti vse te nesrečnike, okoli 8000 žrtev povojnih pobojev. In če naš in odnos sveta do njih primerjamo s tistim do žrtev Srebrenice, moramo žal priznati, da smo še daleč od tega sočutja. Laž, kot je zapisal Leše Kolakovski in so potrdili številni drugi, je torej nesmrtna duša komunizma in številni so se pustili zapeljati mamljivim obljubam. Razlog je seveda neurejeno stanje moderne družbe, ker so delavci morali in morajo žal še danes plačevati ceno za tako imenovani napredek, ki je bil tudi en izmed glavnih terminov bivšega režima, kot veste. Kot je zapisal papež Janez Pavel II, smo kristjani pri tem tudi odpovedali in zato seveda tudi nosimo soodgovornost za ta položaj, zato je bolje deloval komunizem, sredstvi, kakršne je pač imel na razpolago. Z omenjeno lažjo, pa so to ceno plačevali desetine milijonov pobitih v tem revolucionarnem procesu, plesu po Evropi in po svetu. Druga sestavina tega marksističnega delovanja pa je ustrahovanje in sicer z modernimi sredstvi. Kot sta poudarila Bauman in Narentova, je bila propagandna mašinerija, ki je tako izpeljala Lametrijevo kliratico človek stroj in jo uvedla tudi v dejansko politično delovanje. Propagandni sistem je pripravil podlago, politični teror pa je izpeljal izvajanje strahovlade in sicer v lepih, lažnih in blestečih besedah v imenu naroda, kot se je izrazil diktator na balkonu univerze 26. maja leta 1945, natanko 3 leta, potem, ko so njegovi krvniki umorili teološkega profesorja Lamberta Ehrlicha. Ključni pogoj za izpeljavo revolucije je bilo torej poleg laži tudi ustrahovanje. Ne le preprosti, neuki ljudje, pač pa celo intelektualci,
kar je še posebej tragično, so se dali vpeti v to narekovajo zgodovinsko nujnost, kot je dejal Tito Otonu Župančiču ob isti priliki. V ta namen so komunisti leta 1942 izvajali teror nad vplivnimi Slovenci, glavne žrtve pa so bili katoličani. Spomnimo le na Kardeljevo pismo Titu, kako v Sloveniji deluje voz in pismo istega vosu z motom Iztrebljajte vse. Razumljivo, da nečloveškost terja ravnanje. Justin Stanovnik po izraelskem predsedniku Menachemu Beginu pravi, ki pravi, ljudje ne smejo biti nikoli več pasivne žrtve, zaključuje, to pripombo imamo lahko za svojevrstno podporo slovenskemu odporu proti bolševističnemu totalitarizmu. Konec navedka. Ustrahovanje ustvarja pasivne žrtve, kot so bili nekaj časa Slovenci, dokler se niso začeli upirati med vojno rdečemu terorju. Kot je izjavil v oddaji Pričevalci Marko Kos, je bil namen ustrahovati potencialne nasprotnike, da ne bi nihče organiziral odpora mimo partije, kot je bilo danes že rečeno. Danes imamo dovolj podatkov, ki potrjujejo, da je partija v tem projektu bolj kot osvoboditelj načrtovala revolucijo in predvsem oblast novega razreda, kot je zapisal Milovan Žilas. Zato je bil sestavni del strategije to ustrahovanje. V tem smislu se je začelo to že leta 1941 s poboji Slovencev, ne toliko okupatorjev, in nadaljevalo z vso ihto leta 1942 in seveda potem naslednja leta. Komunisti so bili zato pripravljeni sodelovati tudi z okupatorji, napadati pa tudi svoje zaveznike, krščanske socialiste, sokole, celo Angleže, če bi se izkrcali v Istri, kot je zatrdil isti gospod Kos. Skratka, človeštvo je bilo postavljeno s temi dvemi skrajnostmi v čas skrajnosti, kot bi rekel Erik Hobsbawm. V Grossmanu romanu Življenje in usoda pisatelja junakinja židovska zdravnica Sofija Osipovna to opisuje takole. Sama pri sebi se je zelo čudila, ker je bilo potrebno le nekaj dni, da je prišla obratno pot od človeka do umazanega in nesrečnega brezimnega živinčeta, oropanega svobode, medtem ko je pot do človeka trajala milijone let. In tu nekako pojasnjuje tisto poanto, ki jo dajeta tako Scheler kot Mono in seveda še številni drugi, kako so se stvari pravzaprav postavile na glavo. In to je nekako prva moja teza, druga pa je, da smo zdaj na poti postavljanja na noge. Ker je laž tako dolgo in prefinjeno vladala in še vedno mrsičem vedri nad slovenskim demokratičnim nebom, je pot resnice seveda zato toliko bolj zapletena. Človek sicer mora živeti, ne more živeti v neresnici, zato je tudi posledica laži in ustrahovanja vedno zelo huda za osebno in družbeno življenje. Če pa iščemo resnico človeka, posebej trpečega, žrtovanega in zatrtega, potrebujemo kar nekaj prisebnosti in zavzetosti. Judje leta 1945 niso govorili o svoji bolečini. Celo svojim otrokom ne. Čeprav so bili ti travmatizirani, posledice se prenašajo namreč tudi neverbalno. Pri nas zarota molka še vedno umetno in nepregledno deli družbo na poveličane rable heroje na eni, in žrtve brezimne in odvečne družbene člane na drugi. Zato seveda je tudi to eno izmed pomembnih vprašanj našega spoštovanja in tudi samospoštovanja. Kljub demokratičnosti še traje izkoriščanje ustanov in posameznikov večine por narodovega in državnega življenja za polpretekle totalitarne ideale, kot je bilo danes že omenjeno. Vihrajo simboli in posebno v medijih in sodstvu tudi mehanizmi zatiranja socialistične ideologije, kot so se pokazali v različnih prilikah v zadnjih letih. Vzdržuje se pohabljanje ljudi tudi v tranziciji, kakor se je dogajalo tudi v polpreteklosti, novinarjev, politikov, predvsem mladih, demokratični socializem recimo, tudi to je ena izmed vrst tega pohabljanja. Tako resnica zelo težko prihaja na dan in je seveda njena moč le v prisebnih, odločnih in pokončnih ljudeh.
Zato je seveda za nas vse izjemno pomembno to spreobrnenje in v tem smislu hočem govoriti o rekatolizaciji Slovenije. Zakaj je ta pojem recimo tako negativno nabit in zakaj so ljudje v Sloveniji tako alergični na to, je seveda razumljivo, ker gre pravzaprav ne toliko za to, da bo cerkev vladila, to itak vsi vemo, da cerkev nič ne vlada v Sloveniji, ampak gre za to, da svoje temelje postavim na krščanske temelje, ti krščanski temelji so pa tudi temelji krščanske Evrope, če hočete, ne glede na to, ali jih sedaj tako imenujemo imeni, ne gre za to, da bo vladala cerkev, ali tudi, da to imenujemo torej katolizacijo, recimo vračanje katolištva, ampak gre mi za to, da postavimo našo družbo na vrednote, ki jih zagotavlja demokracija. To je bistveno povezano z vprašanjem pogleda na zgodovino, kajti Hans Georg Gadamer, znani zgodovinar, eden izmed največjih teoretikov na tem področju, pravi, da je resnica preteklosti oziroma zgodovinska resnica bistveno povezana z našim gledanjem na sedanjost, kajti odkrivanje preteklosti nas usposablja za življenje v sedanjosti in zato je pot do resnice o človeku v prisebnem dialogu in zvestobi odkrivanju resnice. Nemci so šele v 70-ih letih prejšnjega stoletja začeli odpirati probleme holokausta. Južna Afrika je ustanovila komisije in tako dalje, o tem je bilo tudi danes že govora. Manjko, tudi pri nas so se postavili taki poskusi, recimo leta 95, 50 letnici smo imeli v Šentvidu posvet na poti k resnici in spravi, ker smo se pravzaprav tudi vprašali o teh demokratičnih vrednotah in seveda tudi povabili politike. In v tem smislu še posebej pomladne politike in pravzaprav je bilo tudi to, en izmed poskusov, da bi ljudje bolj presebno se lotili tega vprašanja in seveda zavedati se moramo, da je postavitev vrednot omogočale na ljudeh, ki te vrednote zastopajo in zato mi seveda gre. Zato seveda ne gre le za to, da bi to počeli neki entuzijasti, zanesenjaki, kar seveda tudi pomeni, veste, neizkušeni, ampak da bi to počeli vsi odgovorni. V tem smislu sem seveda tudi osebno kritiziral odlikovanje Zdenka Roterja v pričo predsednika Drnovška, ki nas je povabil na posvet o etiki in sem rekel, da je težko govoriti o etičnih vprašanjih, če se odlikuje človeka, ki je v preteklosti deloval v smislu strahovanja ljudi in zavračanja demokratičnih procesov. Zato je seveda demokratičnost plod zelo zahtevnih procesov, katerih smo vpeti vsi mi, in seveda to očiščenje je pot, ki jo moramo opraviti. Drugi Vatikanski cerkveni zbor v zvezi s tem pravi za kristjane takole, navajam, spoštovanje in ljubezen se morata raztezati tudi na tiste, ki v družbenih, političnih in verskih stvarih drugače mislijo in ravnajo kakor mi. Čim globlje namreč jih bomo človekoljubno in dobrohotno razumevali njihovo mišljenje, tem laže bomo prišli z njimi v pogovor. Ta ljubezen in dobrohotnost nas seveda nikakor ne sme delati brezbrižne do resnice in do dobrega. Nasprotno, ravno ljubezen priganja Kristusa učence, da resnico, ki jo odrešuje, oznanjajo vsem ljudem. To, da razlikovati moramo med zmoto, ki jo je treba vedno zavračati, in med tistim, ki se moti in ki vedno ohranja dostojanstvo človekove osebe, tudi tedaj, kadar ga obremenjujejo krivi ali manj pravilni verski nazori. Projekt rekatolizacije je torej zelo zahteven in nikakor ni to samo družbeni proces, ampak je proces tudi same cerkve, kakor govori tudi sodobni papež. Popreteklost je nas v marsičem onesposobila za tako sodelovanje, revolucija nas je razdelila, že pred vojno so poskusi komunistov uspeli razdeliti kristjane, med vojno so delitev v zakoni s popolno prevlado nad narodom, ki je seveda večina ni mogla sprijeti in po Viktorju Blažiču je bila to naravna pot v delitev naroda. Tako komunistom po Blažiču Lambert Ehlich je napravil veliko uslugo svojo spomenico Italijanom leta 1942. Seveda pa je vprašanje, ali bi bila možna kakor druga različica, če se je isto zgodilo Draži Mihajloviču, ki se je postavil po robu Nemcem in komunistom.
A žal danes ponavljamo to matrico delitve. Posvet leta 1995 na poti k resnici in spravi je bil klic pomladnikom politikom. Zelo neokusna je zato izjava Demosovega prvaka, češ da je cerkev povzročila delitve. Cerkev si je vedno zelo prizadevala in o tem pričajo mnogi zato, da bi pri tem sodelovali, čeprav seveda ne zanikam, da tudi v cerkvi ni bilo koga, ki je deloval razdiralno. Gotovo pa nismo bili dovolj odločni, presebni in še danes pogrešamo tako v cerkvi kot v družbenem življenju dogovor presebnih in odgovornih ljudi za narodov prihodnost. Le to je lahko pot iz tragične dedične polpreteklosti, zahteva pa našo soodgovornost in pripravljenost za uveljav demokratičnih načel, ki veljajo v Evropi in naše prisebno zauzemanje za nje. Hvala lepa. Hvala lepa profesorju Juhantu in še enkrat iskrena hvala vsem štirim referentom za te prispevke. Prav gotovo so oziroma bodo odlično izhodišče za razpravo, ki je predvidena po drugem delu današnjega posveta.